prenovo Titovega trga in preusmeritvijo večine prometa skozi center mesta na preozko Kosovelovo ulico pred 10 leti je iz nekoč mirne ulice nastala glavna prometna povezava do Postojnske jame, po njej pa vozijo tudi težki tovornjaki v Belsko in obrtno cono Veliki otok. Kot so povedali stanovalci, je postalo življenje na ulici nevzdržno. Zato od občinskega vodstva pričakujejo tako kratkoročno ureditev nastalih razmer, kot tudi dolgoročno rešitev, obvoznico. V nasprotnem primeru bodo stopnjevali pritisk z različnimi aktivnostmi. Za 29. junij so že napovedali, da se bodo med 11. in 12. uro dopoldan na prehodu za pešce pri Klavnici sprehajali čez cesto. Problem je v glavnem, ker je vse promet trenutno speljan po Kosovelovi ulici. Ta ulica je imenujejo cesta, sam je smerom ulica, na drugo polovico je cesta. Mislim, da so takrat pred 10 leti predvidevali, da bo nova cesta, zdaj jo pa ni. In ker ni nove ceste, mi pa mislimo, da mora biti nova cesta, čeprav pravijo, da je po poplavnem območju, pa ne vejo sploh, kje je poplavno območje. Bomo z ukrepom, da bomo hodili čez prehod za pešce za 1 uro, tisto soboto 29. v biti opozorili vodstvu Postojnske občine, upozorili vse meščane, kakšen problem je na tej Kosovelovi cesti, ko so iz, bom rekel, navadne ulice mirne spremenili v skoraj avtocesto in glavno ulico v Postojni. V imenu civilne iniciative je Andrej Matičič izpostavil neustrezno konfiguracijo terena za tovorna vozila, ki pogosto ne uspejo prevoziti klančin in po zimi blokirajo promet. Zaradi nezadostne širine cestnega telesa ni prostora za plužen sneg. Srečevanje vozil je nevarno. Ulični asfalt je v slabem stanju razpokan, podlaga se ugreza. Obstoji nevarnost popokanja plinovoda zaradi posedanja podlage. Tovorna vozila povzročajo hrup, tresljaji, škodo na fasadah. Vključevanje vozil iz parkirišč na ulico je oteženo, prav tako prečkanje ceste. V civilni iniciativi so ocenili, da bi občina lahko zgradila obvoznico v 18 mesecih, do takrat pa pričakujejo kratkoročne rešitve. Enosmerno ureditev prometa, sanacijo asfaltne površine po celotnem odseku ter redno pregledovanje zaraščenosti živih mej na pločnik. Cilj je trasa do Postojnske jame, oni in tu po najbolj poplavnem območju bi mi na to naredili podvodno cesto, ker ne bi marali uničevati vedute drugim, ko to gledajo, če bi bila pa cesta 2 dni na leto mogoče poplavljena, pa mi častimo naša ulica čez, da grejo po njej. Člani civilne iniciative od vodstva občine pričakujejo, da jim bodo prisluhnili. Med možnostmi, ki jih je doslej ponudila občina, pa so napoved prometne študije, ki bi preučila potek prednostne ceste z Kosovelove ulice na Jamsko cesto levo v smeri proti Postojnski jami skozi križišče. Postavili bi stacionarni radar. Ena od možnosti je tudi ureditev enosmerne ulice, za umestitev obvoznice na poplavnem območju pa občina od Agencije za okolje in Direkcije za vode ne bi prejela soglasja za gradnjo.